Dobar dan, javljamo se iz igrišča gimnazije Šentvid in z nami je gospod ravnatelj. Dobar dan. Dobar dan. Zanima nas za začetek šolskega leta, kakšne so vaše pričakovanja za tekoče leto? Torej jaz upam, da bo letošnje šolsko leto seveda drugačno od lanskih prejšnjih dveh, da bomo vsaj dlje časa pri pouku. Jaz moram reči, da v tem hipu verjamem, da se bo to torej vse cilj zgodilo, če bo potrebno, se bomo pa prilagajali. Sicer pa, kar se tiče same šole, pričakujem enako kot dosedanja leta, ne glede na korono, se mi ne damo. Mogoče še kakšen hiter nasvet za nove dijake? Torej, letos si želim pravih gimnazijcev. In evo, Krst je prva vstopnica, tako da res lahko pričakujemo prave gimnazijce do četrtega letnika. Pozdravljeni! Javljamo se vam v živo iz Šentvida, kjer bomo prvič v zgodovini priča Šentviški olimpijadi. Vzdušje je enkratno, v zraku je čutiti vznesenost in... pozitivo! Čas je za predstavitev ekip. Citius, Altius, Fortius. Hitreje, više, močneje. Živjo, pozdravljam. Še enkrat izrekamo dobrodošlico na gimnaziji Šentvid in če bi lahko mogoče strnila v parih besedah, kakšni so tvoji prvi vtisi in pričakovanja za gimnazijo Šentvid? Moji vtisi so zaenkrat zelo dobri in sicer to, da se ful dobro razumem z mojim razredom, veliko prijateljev imam. Od teh 4 let pa predvsem pričakujem to, da se bom imela zelo dobro, da bomo v bistvu se še bolj povezali, dobila več prijateljev, pa nasplošno, da se bomo imeli zelo dobro. Kot prve pozdravimo prvi A. Vodi jih vztrajna in izjemna športnica Polona Cesar. Zastavo nosi Martin Kolenc Verbič. Sledi prvi B. To je pričakovanje za letošnje šolsko leto in za nadaljevanje mladinskega življenja. Pa, lej, jaz se nadam, da zdelama neka, pač je to gimnazija, ampak drugač pa, lej, nima kaj tako zapovedati. Pač, go with the flow, a ne? Trenerka Klara Repovš, kemijska zanesenjakinja, je prepričana, da bodo našli pravo formo za uspeh. Zastavo nosi Klarisa Mohorčič. Čas je za prvi C. Kako so vajna pričakovanja glede to, da ste športnice v letošnjem šolskem letu oziroma na vajni novi gimnaziji, novem domu, med novimi prijatelji in starejšimi učenci? Pričakovanja so visoka. In tudi upam, da bojo izpolnjena oziroma dovršena. Družba je super in pa tudi vzdušje na šoli je perfektno. Usmerja jih izkušena trenerka Slavka Žmavca. Pod njenim vodstvom so zmagovale mnoge šentviške ekipe. Zastavo nosi Nadja Gojkovič. Na oder vabim prvi do. Čutim se odlično, da lahko sem del te gimnazije. Imam super sošolce. Pričakujem dobro šolsko leto. Ja, to je to. Trener Jaka Fetih je prepričan, da bodo prav njegovi varovanci spet najboljši.
zastavo nosi Amadej Štular. Pridruži se nam prvi E. Dobar dan, evo spet imamo najbolj nadobudnega dijaka v letosnem šolskem letu. Mirko, a.k.a. Milan, prosim, vtisi v šoli. Pa v redu. Ne vem, všeč mi je. Še kaj, prosim? Ja, profesori so v redu, so šolci tudi. Punce? Pa tudi v redu. Pozdravimo namestnico trenerke Andrejo Kramar, ki je prvič na Šentviških igrah, a je prepričana v uspeh. Pozdrav tudi glavni trenerki Vesni Pahor. Zastavo nosi Zoja Katarina Žumer. Zadnje pa prihaja še prvi E, starosto Šentviških igr. In zdaj imamo še zadnji razred, prvi F. Prosim, tvoji vtisi? Šola bo v redu, ful. Sošolci so, punce so. Za silo bo, profesori, imamo kar srečo. Tako da sam gas, ne bi se premislil, če bi imel izbiro. Dal poudarek na raznolikost svoje ekipe in medsebojne odnose. To je Mihael Tratnik. Zastavonoša pa je Anže Cimperman. Thank you.
dava en aplauz. Neverjetno, takšna predanost naših mentorjev. To, roke. Še voditelja, prosim, in profesorica. Hop, ja. Še en aplauz, prosim. Gremo. Na oder vabim predsednika Šentviškega olimpijskega komiteja, magistra Jako Erkerja, da otvori igre. Aplauz, prosim. Z veseljem sporočam, da je olimpijsko obdobje za Šentvid, to velja vsako leto, letos na dve leti, zaključeno. In da se lahko šentviške olimpijske igre tudi uradno začnejo. Tako kot vedno želim vsem sodelujočim veliko sreče, uspehov, medalj in zadovoljstva, pa ne samo na olimpijskih igrah, ampak tudi na naslednjem obdobju, ki sledi tem olimpijskim igram. Torej vsem tekovalcem želim srečna 4 leta, ki jih boste prebili na Šentvidu. In da ne bo dileme, oziroma da se bo se zapomnil, glavni moto olimpijskih igr: ne zmagati, ampak sodelovati. Srečno. Hvala, profesor. Prosim, da se mi profesor Slavko Vujin pridruži. En aplavz, prosim. Lep pozdrav vsem skupaj. Evo, hvala lepa za tak bučen aplavz. Nisem bil že deležen takega aplavza vsaj 2 leti. A ne? Moram reči, da sem prav vesel. Končno, ne? Da organiziramo tale krst. Ajto, Jana in Zora. Je uspelo, verjamem, da nam bo do konca tole uspelo pomagati v taki obliki. Tu zrne na igrišču, nismo vajeni tiste dvorane, tistega vzdušja. Tole smo sicer brez gledalcev, ampak verjamem, da bomo tudi znali mi pričarati in kanček tistega vzdušja, ko smo ga bili vajeni Šentvidu. Tako da predlagam, a če ste vsi za to, da malo ogrejemo mi te naše glasilke in roke, pa naredimo en tak mehiški val, v bistvu verjetno šentviški val. A ste pripravljeni? A kar tlele začnemo. Gremo pa kar na vas glas. Lej, roke gremo, stegnemo naprej, pa kaj si govorimo o... Okej, kaj bi si? Vsi? Okej, okay. Kar se zdi na moj znak. Ajde, demo, kar veselo. 3, 4, zdaj, začnemo. Gremo. Opa, tam. Ajde, profesori, še enkrat, gremo. Opa. Kršenko. Ajde, še zadnji krog. Gremo, tretjič, na glas. Kje so roke? Ajde, Šentvid. Tako je. Tako je, bravo. En aplavz zase. Dajmo se. En aplavz, prosim. To je dokaz, da se ne damo. Šentvid se ne da, še vedno živi ta duh. Okay. Pred nami je tradicionalno vlečenje vrvi. Vsako leto smo to imeli, tudi danes bomo spravljali, zelo sem vesel. Da ga lahko spet vodim. Tako da, dajmo, na oder bom povabil, kaj takole, vsakega predsednika iz pač razreda, gremo prvi C, prvi D, ker predsedniki ne pridejo dva. Ajde, prosim predsednike se zgostite. Javi se Luka. Kaj postavite se, pridite sem tako, pridite na to črko tako, da se malo postavite, vas malo bolje spoznamo, na Šentvidu. Ok. Zdaj ni rečen, da so to najmočnejši predstavniki svojih razredov, sigurno so pa najbolj odgovorne osebe, najbolj zanesljive. Okay. Lahko tudi kakšno slikce naredimo, kar dajte eno tako pozo, tako atraktivno. Ej, ne rabiš biti tako resen, da je tako, malo se postavite, da to vekovečimo. Ok, zdaj prej začnemo, dajmo čiz, mali bomo spoznali, dajmo jih malo prašati, da vidim, koliko znajo. Ok? Nač bat. Dajmo naprej eno vprašanje iz matematike.
tisko posnetke ne tek zvoka. 5×4×3×2×1×0. Nič. Bravo. Odgovor je prvi. Bravo, Luka. Verjamem, da malo matrijemo tukaj, zdaj pa še stopajo pred modrom, ampak med zato, marsikaj vas še čaka na Šentvidu. Gremo naprej, malo težje vprašanje bo. Vprašanje iz geografije. Ker malo smo doteknili baljskih držav, glavna mesta Litva, Latvija, Estonija. Kaj je pa hito? A? Idemo znak. Litva, Vilna, Latvija, Riga, Estonija, Tallinn. Bravo, Remo, aplauz! Neverjetno. Neverjetno. Ste zikar prvi letni, niste študent na praksi. Sigurno že padeno pa. Dobro, gremo še na težje vprašanje. Iz slovenščine. Kdo je napisal Butalce? Samo en dve. Fran Miličinski. En aplauz. Pravilno. Bravo, bravo. To še bo trakino. Naj dodam še, da so Butalci bili napisani kot prispodoba, ne pa kot priročnik. Ok, sem to zmašil. Pustimo to, bomo sad naslednjič o tem, pa gremo na tre. Zakaj je zjutraj, ko odpremo okno, zrak svež? Dobri. To, ker iz sonca svetlava, ki potuje do sem, potrebuje 8 minut in prije do sem, do nas, je še na zelo zoni in svetlava se greva pač v zrače. Malo predolgo odgovor. Prvilan je odgovor za to, ker je bil zrak, zrak vso noč zunaj. To je svež. Dobro, zdaj pa še preverimo, da vidimo, koliko ste vi kaj močni. Namreč vaš nasprotnik so rejaki iz višjih letnikov. Mešamo tretji, četrti. Tako da, spoznajte svoje nasprotnike. Na prizorišče vabim kar po vrsti. Zdaj bom predstavil. Po vrsti, po mišičnem masu, po profesoru. Čist naključno. Mislim, da je po velikosti, ampak mislim, da se modim. Gremo kar po vrsti, mislim, da od najmanjšega, pardon. Ja, in kar na ene odr najprej pride predstavnik košarkarske šole Ježica, to je Matic Jontes. En aplauz. Gremo, gremo! Kaj tam nasprot? Kaj tam nasprot? Kole bom lepo. Ok, naslednji je plesalec, ki bo krati igral v filmu Poletje školjke 3. To je Max Ajdič. Naslednji, naj se nam priključi, edini Štajerc v ekipi, ki v prostem času se ukvarja s fitnessom in to je tudi vidno na njemu. Filip Pikš. Masa! Neverjetno, kakšna definicija telesa. Naj se pridruži tudi manekin, ki v prostem času skrbi za svojo frizuro, to je Gašpar Kosi. Prpa, nisi to ti. Peti predstavnik je predsednik dijaške skupnosti, to je Luka King. Gremo en velik aplauz. Bodoči ravnatelj. Tako je. In zadnji. Vsi se boste strelili. Najbolj zanesljivi in odgovorni dijak na tej šoli je Nik Prpič. Bodoči Luka Dončič. En aplauz. Tako. Fantje, preveč imate treme, ste pozabili pripraviti vrv. Dej skoči hitar po vrv, pa bomo začeli. Ajde, ni kar hitar. Zdaj se pa vi kar pripravite, postavite se eni na to stran, eni na ono, malo se ogrejte. Kaj? Vi pa seveda vsi lahko navijate, glasno spodbujate. Prvič ne to hitar, rado je tako. Kaj ne bo tada zastavljena na sredini, kaj postavite se levo, desno. Vidite vse, zdaj kaj stoj.
trpi. Ajde, Luka, da te vidimo zdaj. Ajde, ajde, ajde. Bliže, ajde. Prosim še vas gledalce, da vstopite in pomagate našim dijakom pri čim boljši izvedbi. Kaj postavite na sredino, zdaj tole zastavce? Smo pripravljeni, čisto rahlo na tebni varu. Igramo na dve zmage, pazi, na dve zmage. Zmaga tista ekipa, ki potegne kero čez. Čaki, kar je moj znak, čaki. Okay. Pripravi, tri, dva, ena, gremo. Leč. Ajde, četrti rešiti. Pokažite moč. Ajde, Luka, koka. To, ajde. Še malo. Ajde, navijači, dajte glas. Dajmo. Ajde, velik aplaus, ajde. Ajde, prvi letnike, ajde. Ajde, pič, definicija telesa. Ne, lepno! Nič, paza! To še ni bilo, Okay. Tega še nismo videli prvič na sploh, na šentviški krsti. Ker malo se spočite, moramo imeti malo, če gremo nazaj v zgodovino. Do sedaj so samo enkrat zmagali predstavnike prvošolcev, to je bilo takrat, ko je drsel parket v naši dvorani in niso bili pripravljeni naši predstavniki višjih letnikov. Torej, edina zmaga, tekmovali smo pa že z dekleti, z najlepšimi fanti, z najmočnejšimi, z največjimi farajni, vedno smo zbirali različne ekipe, letos imamo najbolj odgovorne fante, in vi to pa svojite ena proti nič. Na dve zmagi, če zmagate še drugo, se opiše to zgodovino. Prosimo, kar pripravi, gremo. Dejmo. Četrti leti prosimo za dobrobit na naših. Samo da se bi. Tri, dva, ena, gremo. Ajde, gremo. Gremo! Ajde, sošolci, navijat! Ja. Napeta bitka. Ko da bi gledali El Clasico, zmesel bi normalno. Barcelona proti Realu. Tekma je napeta, a še zdaleč ni odločeno. Ajde, Zora, še ti malo. Zora! Pomagi! Ne! Še Zora! Ena je zelo. Kratka pauzica. Na tem omenu, da je to najdaljša tekma v vsej zgodovini. Najbolj zenačena. Tako da kratek oddih in gremo še v finalno tekmo. Pravimo zmagovalca. Fantje, rata kakšno menjavo. Pič, kako se počutaš, Dejan? Jaz se počutim fenomenalno. Se mi zdi, profesor, se opravičujem, ker se vmešavam, ampak naši sošolci rabijo malo pomoči, tako da bova z Brdajsom prišla pomagat. Tako da en aplaus, prosim, za naju. No, pravila to dovoljujejo. Ne gre več. Mislim, da če so letos odgovorne ekipe dijakov, pa definitivno Žibena in Brdaj se zaslužite biti noter. Super, se strinjamo. Kaj pravite vi na to, fantje? Mi rabimo še dva, zato ker to ni fe. Dobro, zdaj letos v življenjski formi. Lahko naredite menjavo, če potrebujete. Kar hitek, ajde. Marinko je sporo, kako je? Ajde, Marinko! To pa je, to pa so fantje zdaj.
Čakaj, fantje, šest vas moram. Marinko! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ajde, ne, da vidimo... Ajde, imamo enega z razreda, ja. Pardon, ja. Ajde, gremo hitro, da ne se mojemo. A smo pripravljeni, idemo na sredino. Ok, predno začnemo. Naj to pozorim, to so prvošolci, prosim, brez gulfanja. Ah, niko, samo vse štiri hlepi. A smo pripravljeni? Ajde, najbolj bučen aplauz želim zdaj. Pripravi, 3, 2, 1, gremo za zmagovalca! Ajde! Kje si živi? Opa! Še, ni še konc. Samo tu prva zmaga. Še malo. Opa! Dajmo! O, 2-1, zmagali so starejši dijaki. Nač mi se videl. Sa čast, pozdravite. Dejte, čestitajte na skrotniku, tradicija ostaje na Šentvidu. Hvala lepa. Želim vam prijetno šolanje vse štirih letnik naprej, morda se pa tudi daj vidimo v višjih letnikih. Ručki, skoraj. Ok, še zadnji aplauz za naše mišičnjake. In zabava ne deluje naprej. Hvala lepa. Jaz prijem, da začnemo z nastopi prvi, ja. Je treba povedati, da... da naš ego kar boli, nas ego kar boli kot četrte letnike, vendar se mi zdi, da je pošteno, da prvi zmagajo. Verjamem, da naš četrtošolski ego boli, vendar se mi zdi, da je, da je pošteno, da predamo zmago prvim letnikom. In že začenjamo s prvo disciplino, badmintonom. Prvi A. Prvi A je pod budnim očesom svojih mentorjev sestavila atraktivno točko. Ali bo točka zadovoljila kriterije olimpijskega komiteja? To pa je drugo vprašanje. I get the feeling so I'm sure. And in my head because I'm yours. I can't pretend I can't ignore you. Right? Don't think you wanna know just where I've been. All I need is standing. All I need is right in my heart. Your kisses taste sweet as wine. And I'll be right here with you today. I got my peaches out in Georgia. Yeah, shit. I get my weed from California. That's that shit. I took my chick up to the North. Bravo, en aplauz, prosim. Samo sekundo, profesorca, še vi. Bravo. Mentorja sta zagotovo ponosna. Povejte, kako so potekale priprave? Priprave so potekale kot po maslu. Ja, moram reči, da so bili zelo izvirni, organizirani in delovni. To so tudi danes pokazali s to točko. Verjamemo, da vas čakajo še 4 zanimiva leta. Hvala za te lepe misli. Še en aplauz za mentorje.
In sedaj nadaljujemo z naslednjo disciplino, in sicer ritmično gimnastiko. Čas je za prvi B. Časa ste pripravljali točko? Intenzivno smo se pripravljali 2 tedne. Plesalci ali ne plesalci, mislim, da so se vsi potrudili po svojih najboljših močeh in skupaj sestavili odlično točko. To bi se vam radi zahvalili za zabavne trenutke delovanje. Hvala. En aplavz. Gremo velik aplavz za prvi B. Za tako kratek čas so se zares dobro pripravili. Vendar, poglejmo, kaj so pa pripravili dijaki, ki se na Šentvid urijo že dlje časa. Fenomenalno aplavz! To sta bili Ela in Tina. Zdaj pa gremo v olimpijskem duhu naprej. In že smo pri naslednji disciplini, in sicer odbojki. Poglejmo, kaj za nas pripravil prvi C. Ajde, prvi C, ajde! Ajde, Luka!
Verjameva, da bojo v prihodnosti dosegali veliko vrhunskih uspeškov, tako v športu, kot tudi v šoli. Mislim, da se lahko vsi strinjamo, da tega nastopa ni mogoče ceniti številko. Itak so pa športniki, tako da nas ni treba skrbeti za našteta 4 leta. A je to prvica? To prvica najjači! Tako, pa smo že na polovici današnjega tekmovalnega dne. Če smo že ostali, pri ekipnih športih je sedaj čas za košarko. Na oder vabim prvi D. En aplavz za podmladek prvega D. Neverjetno.
še razrednik, od, od, od. Dobri so, kaj praviš? Res je, močni so. Kaj pa, če letos na Šentvidu dobimo novega Dončiča? Nikoli ne veš, vendar Meter je sta pa zagotovo zadovoljna. Povejte, kakšno prihodnost jim napovedujeta? Zdaj, mi v četrtem letniku po moje ne zgledamo toliko slabo, no, tako da če bojo šli po naših poteh, pol po moje ne bo hude. Hvala. Bravo, Pič. In... Čas je za atletiko. Prvi E, ste pripravljeni? En aplauz za prvi E. Mislim, da kar so. Žarka, prosim. Še velik aplauz za prvi. Bravo. Čaki. Mentorja sta zagotovo ponosna. Povejmo, ali ste dosegli zastavljeno hitrost v tako kratkem času? Ja, priprave na šentviške igre so bile kar naporne. Sicer imeli smo vzpone in padce, a nam je pač uspelo na koncu. Zato sem na njih zelo ponosna. Hvala. Tole so res dobro izpeljali. Ampak pravo vprašanje je, ali se znajdejo tako dobro tudi pod vplivom bolj izkušenih športnikov. Primož, predajam besedo. Ja, prav lepo ste nam prikazali tole atletko, zdaj bo šlo pa čist zares. Zato rabimo enega vašega prostovoljca. Da vidimo, a se kdo javi? Evo, imamo prostovoljca. Evo, pridi sem. Ok, kako ti je ime? Žan. Žan, evo. Danes imamo posebno nalogo za tebe in to je, če si upaš teči z uvere. A si upaš teči z uvere? Ok, potem imamo za Žana enega konkurenta, pa zato, da ne bo preveč nevarno, ker bomo tekli na 60 metrov uvere, uvere so visoke 1 meter, zato smo za tebe pripravili samo ene stožce, tvoj konkurent bo pa Jakob Praprotnik, ki pa teče čez uvere. Tako da kar vabljen si štart in vse ostale, da si boste laže pobliže pogledali, vas vabim, da prijete bliže k ograji. Gremo, profesori. Bliže še. Spektakl. Dolgra je, kar pogodno. Lahko pa tudi njegu. Evo, še nekaj takih tehničnih informacij. Tek čez overe je pač relativno nevarna disciplina. Smo za tekmovalca, ki ni izkušen, postavili samo stožce. Jakob pa ima uvere na višini 1 metra. Sicer so članska višina, ampak to je za mladinca dejansko tista višina. Si pa predstavljati mladinska višina. Žana imamo 100
za Jakoba pa metrske ovire. Med ovirami je trikoračni tek, se pravi korake in potem je treba preteči 60 metrov. Tako da imamo na profesor en korak bliži. In ža! Profesor Peter, malo bliži, da sem poslišal. Predajam besedo štarterju Jakatu Fetih. En aplav. In kdo bo zmagal? Prepričljivo. Pohvale tudi drugovrščenemu. Zgledalo je, kakor je, tako da zdaj, ne vem, za Žana niti ni bilo to tako slabo. Žan je kar dober tekel, glede na to, da je Jakob med najboljšimi v Evropi tudi na Balkanu. Tako da peto mesto na balkanskem prvenstvu in 20. rezultat v Evropi. Mogoče še ti če. Jaz bi samo rada potolažila Žana. Tudi če je izgubil, je izgubil proti Jakobu, ki je peti na Balkanu in 20. na svetu. Tako da en aplavz, prosim. In pa čestitke za borbo. Še en nasmeh za Insta. Aha, Žan je kolesar. Hvala. Čaka nas še zadnji razred in to je prvi F. En aplavz. Dokazali se bojo v nogometu in poglejmo, če jim bo uspelo tekmo zaključiti brez podaljškov. Razrednik. Slikca, slikca, slikca. Čestitke. Vidi se, da so povezani kot prava ekipa. Povejte, mentorici. Ali ste veseli, da ni bilo podaljškov? Kakšna misel za prihodnje tekme? Ja, mi dve s Kim smo ful zadovoljni in ful ponosni na najem prvi F. Vse so že od začetka videli, koliko so sposobni in danes so svojo nalogo upravili res večkrat odlično, tako da ne bo treba nobenih podaljškov. Hvala. Želiva jim pa zaželeti še srečo na štirih dolgih tekmah, brez podaljškov pa brez rdečih kartonov.
In pa zelo smo ponosni na vaju. Bravo! Ima bolj smisel. Mislim, da smo dokazali, da Šentvid s športom zagotovo ne razočara. Vendar nismo pa še pokazali prelepih glasov, kateri pojejo po šentviških hodnikih. Vabim prvi pivski talent Šentvida, Katja Slovša. To. Oh. Meni in naj ne pade kdaj na pamet ti, nikdar ne bom te oprostila, pozabila, da si z njim. Ne zanima me in ni mi mar, kako zdaj žal ti je. Priznala sem ti, da ga ljubim, vzela si mi vse. Ne kliči me, ker za te več meni. Prav za ta briljanten nastop. Evo, to so bile vaše prve olimpijske igre. Bili ste sproščeni, tu in tam okorni. Nič hudega, skozi 4 leta treninga se boste učvrstili, nadgradili. Duh ter telo bosta postala hitrejša, okretnejša in želela bosta čim više. In takrat vam bodo dosegljive vse zvezde tega sveta. Ne bodi sentimentalna, 4 leta niso dolga. To ni mači kašel, dokazali so, da jim lahko zaupamo. Imajo potencial. Vendar bo treba trdo in ustrajno delati. A ste pripravljeni? In čas je za tradicionalno prisego. Prosim, da se postavite na svoja mesta.
States of USA. Oh, what a wonderful world. Prisego bo vodil predsednik dijaške skupnosti gimnazije Šentvid Luka King. Publika, prosim ustanite. Luka, beseda je tvoja. Prisega. Prisegamo, da bomo pošteni in spoštljivi, branili in se borili za ugled šole, nadaljevali in ohranjali svetlo tradicijo, delali, delali in še enkrat delali za dobrobit gimnazije Šentvid. Dobrodošli na šoli. Prvi letnik. Čuvajte ogenj naslednja 4 leta. Pazite, da ne ugasne. Da ga boste tako kot mi danes ponosno predali naprej. Ob tem pa vsake toliko ne pozabite na zabavo, saj ste le v najlepših letih vaše mladosti. Srečno generacija 2021. Invitamos a todo el mundo a jugar.